Vlada v tem mandatu ignorira socialni dialog, kajti socialni sporazum zadnji je bil podpisan pod prejšnjo vlado, našo vlado, 2007 za dve leti, to se pravi do leta 2009. V tem mandatu pa vlada ni podpisala socialnega sporazuma s socialnimi partnerji, niti ne spoštuje socialnega dialoga pri sprejemanju delovnopravne zakonodaje pokojninske in tudi zakonodaje na področju trga. Posledica tega so slabo pripravljeni zakoni, tisti zakoni, ki pridejo v parlament in so sprejeti, večinoma doživijo veto v državnem svetu, v zadnjem času pa nekaterim preti tudi referendum. Na splošno pa so državljani nezadovoljni sprejeto zakonodajo, tako na področju pokojninskega zavarovanja, malega dela, socialnega varstva in tudi trga dela. Ocena stanja na trgu dela v tem mandatu je žalostna, kajti številka 103 tisoč brezposelnih konec oktobra nam pove, da je stanje na tem področju zaskrbljujoče, kajti to pomeni 8,6% več brezposelnih kot oktobra lani, ko nas je vlada prepričevala, da smo na dnu gospodarske krize in da se stanje izboljšuje. Če pa primerjamo brezposelnost dve leti nazaj, pa ugotovimo, da je 40 tisoč brezposelnih več, kot je bilo pred dvema letoma. Odliv brezposelnosti sedaj pomeni 40,2% brezposelnih je bilo izbrisanih iz evidenc. Vendar sam odliv ne pomeni zaposlenosti teh brezposelnih oseb. Izbris pomeni okrog 4700 septembra upokojenih brezposelnih oseb, potem 2400 dolgotrajno brezposelnih oseb, 14 tisoč brezposelnih delovnih invalidov, ki so prišli v posebne evidence in skoraj 14 tisoč brezposelnih imamo tujih delavcev, ki so lanskem letu ostali brez dela in če bi vse te številke sešteli in jih dali v uradne statistične podatke, bi ugotovili, da je to število brezposelnih oseb še veliko večje. Vlada je tudi slabo načrtovala in še slabše izkoristila interventne ukrepe. Sprejela je dva interventna zakona, to je zakon o delnem subvencioniranju delovnega časa in zakon o delnem povračilu nadomestil plač. S prvim zakonom je v proračunu bilo namenjenih 230 milijonov sredstev, vendar na žalost je bilo porabljenih le 14,4%. Glede na visoko številko sredstev, ki so bila namenjena v proračunu, bi vlada lahko ta sredstva oziroma namenila znižanju davka na dobiček in s tem pomagala gospodarstvo, da bi lahko tudi odpirali nova delovna mesta in zmanjšala stroške gospodarstvo. Z drugim zakonom je bilo v proračunu namenjenih okrog 121 milijonov evrov. Ta ukrep še ni zaključen kot prvi, ker pogodbe se še iztekajo, ni več možno podpisati, vendar realizacija bo potekala vse do marca naslednje leto, vendar je tudi ta ukrep slabo realiziran, se je realiziranih samo 23% sredstev za izplačila nadomestila plač in 6% za usposabljanje oziroma izobraževanje.